u bistvu im sam hvaležen za to da sam postao vegan. To! To sam hvatio! Sem René Škarabot, star sem 26 let, prihajam iz Primorske, natančneje iz Šmihela. Ukvarjam se s fitnessom, po poklicu sem informatik in vegan sem 3 leta in pol. V bistvu, če dobro pomislim nazaj, že ko sem bil otrok, pri nas doma, jaz sem z vasi, tako da je dosti videti teh stvari, no, kako se dobi meso in tako naprej. Tudi doma, zmeri smo imeli kokoši, blizu mene krave, smo hodili po mleko, vse, ne, pač prašiče. In doma enkrat isto sem pač pretekl zraven, hotel sem biti zraven, ker so ubivali prašiče. Sem bil še majhen in poles pa sem to videl in mi je bilo ful grozno, ne, ko so ga vlekli ven štale za tisto zajlo in je ful zjavil in tako in jaz nisem upal in potem sem tekel in sem se zamašil uha in sem se skril pač za kot hiša in pač ja, pa ko so naredili svoje, pa sem šel spet pogledat in tako imam, že takrat mi ni bilo, ne, nisem upal tega in poles pač tak cajtam, pač to gre, ne, nekako pod preprogo bi rekel, pometeš vse skup, greš naprej, tu se ne omenja, več ja, nekaj trata samo umevno, meso, pač hrana, ne pomisliš sploh na to. Dokler nisem pač pole, ja, dobil svoje prve pač punce, Galo, ki mi je, več ona je bila na začetku, ko sva se spoznala, vegetarijanka in potem je čez nekaj časa pač rekla, jaz zdaj ne bom jedla več niti mleka in mlečnih izdelkov, nič. In pole, jaz sem sam tako pole, dobro, ne, pač spoštujem odločitev, vse super. Pobuda je bila za to, pokazala mi je še enkrat tisto, kar sem jaz že videl prej v otroštvu, se pravi, te stvari, kaj se sploh dogaja v teh klavnicah z živalmi in tako naprej. In sem rekel, ja, shit, sem res, zakaj, jaz tudi nočem tega podpirati, ne. Ko vidiš, da je ena žival, je isto, kakor oni pes, ki ga imamo doma. Vse je enako, vse je sam, da ena jemo, druge ne. Zakaj bi bil del tega, če ni treba? In potem en čas samo tako bi, ne bi, sem odlašal. Bolj iz tega razloga, ker sem se bal, da bom zlomil mišice. Ker sem rekel, shit, 7-8 let truda in vsega odrekene, ne vem kaj, in jaz zdaj to bo šlo, sam se tukaj bom stratil vegan, ja, ne vem, ne. Shit, in pol en dan je prišla ona odločitev, ja, bom pa prvi, ko bom to naredil, ker jaz nisem spremljal prej ljudi, ko se s tem že ukvarjal, recimo na svetovni ravni, ali pa to nisem, noben ga videl, nisem se sploh, mislim, vegan, mesojedce, ja, vegane, ne. In tako sem pole jaz šel, sem rekel, ja, bom, gremo. In v bistvu sem v istem dnevi zamenjal, sem pustil vse živalsko in sem šel na veganstvo. Ko sem pa imel itak že dosti znanja od prehrane in tega prej, ko sem se ukvarjal športom in sem se ful sam učil, vse sem v bistvu sam že prej se dosti dietiral in tako ne, vedel sem dosti od prehrane, mi ni bilo problem to narediti, ker v bistvu vedel sem, kakšne hranila rabim, kakšne makro hranila rabim in vse in v bistvu sem tu sam pole, ja, iz rastlinska prehrana dobil. Zanimivo pa je to, da preden sem bil vegan, ko sem še vse jedel, sploh nisem štel rastlinskih beljakovin zraven. Tudi če sem jedel, gledaj, sojo, tudi če sem jedel grah, tudi če sem jedel fižol, karkoli, to ni bilo kar nekaj zraven, ne, izmeri sem gledal sam meso, jajce skute in tako naprej. In v bistvu, ja, no, pole sem sam zamenil te živalske beljakovine z rastlinskimi in v bistvu dosegel še boljše rezultate in vse je tako, ko mora biti. No, tej pozitivni učinki, ki sem
šel na veganskou prehrano, so se pokazali lik po 3 mesecah, ko se mi začelo telo, ne vem, nekako se mi je spucalo. In sem res videl, da vse je začelo nekaj drugače funkcionirati. Na treningu sem mogel več delati kot prej. In no, nimam več niti problemov s tem pritiskom. Tako da vse se mi je poštimalo in rezultati so še boljši kot prej. Se pravi, na treningu jaz upam boljše trenirati. Prej sem se prej zadihal, tudi če sem ful več treniral kot zdaj. Tako da meni je top in meni ustreza. In še en pomislek sem imel, zdaj ko sem lih pred 3 tedni sem šel dati kri. In sem rekel, me zanima, kaj je zdaj, ko sem 3,5 leta že vegan. In ja, no, vsi testi so brez problema. In holesterol še nižji od nižjih, a trigliceridi še nižji od nižjih. In vse tako, ko mora biti, ja, no. Doma je bilo pa tako, da v bistvu jaz sem že celo, ko sem rekel, že ful let prej sem se ukvarjal s fitnessem, vse možne diete poskušal to in zdaj sem na dieti, zdaj ne bom jel tega. In pa mama, joj, kaj bom jaz kuhala, ma pusti si mu sam, pol sem se itak sam kuhal, pa tako in v bistvu doma niti ni bil nek tak problem. Največji šok je bil edino to, da prej so bile po 1 kilo mesa na dan skoraj, zdaj pa neč več, ne mesa niti, mleka niti, kaj je s tabo, kaj boš ti jel, kaj si ti je zgodilo, ne veš. V bistvu to je bil malo tak izraz, bom rekel, ker sem videl na njih, niso lih prav tako rekli, ampak videl sem. Drugače pa neč kaj tazga, v bistvu spet hitro so spregovadili in mama kuha vegansko in sestra tudi veganka, tako da. Super odziv, kar se tiče tega vrena. Ko pa sem potem začel hoditi z Galo in sva šla skupaj v fitness v Italijo in tako naprej, je ona začela trenirati za powerlifting potem. In mene so tudi potem po enem mesecu, ko je ona že trenirala, prepričali, dej, še 2 meseca do tekma, pejdi še ti. In tako jaz sem imel dost uredi že odprej podlago in sem sam premenjal način treninga, bom rekel, šel bolj na to in jaz sem šel tudi jaz bolj na to powerlifting tekmo, kot vegan seveda, in sem zasehal 2. mesto, tako da, ja, nekaj smo premaknili železa in tako da, ja, je bil kar tak zanimiva tekma, zanimivo tekmovanje in tak lep uspeh še posebej zato, ker sem šel, ker sem nastopil tam kot vegan in pokazal, da se da tudi kot vegan biti močan in mišičen. V bistvu že celo življenje mi srce bije za šport, zato sva tudi zdaj začela z Galo in se odločila, da bova naredila nek spletni portal za druge ljudi, kjer jim bova lahko s tem tudi, bom rekel, pomagala do boljših rezultatov, tako, bom rekel, na njihovem zdravstvenem področju, na njihovem področju izgube, maščobe, večjih nivojev energije in predvsem prehoda iz sejestva na veganstvo. Vabiva vse, ki imajo vprašanja, da grejo na najino spletno stran gobuildyourself.si, kjer si lahko najdejo vse te informacije, ki jih želijo. Ja, jaz bi vsem sporočil to, da dejte biti odprti za neke nove stvari, dejte si pustiti spremembe v svoje življenje, ker predvsem to, da se dopustiste druge stvari, da pridejo k vam, vas lahko pripelje do boljšega jutri, do boljšega tega, da ste boljši človek vi in predvsem do sprememb, ki lahko zelo, zelo spremenijo vaše življenje na boljše. Zdaj pa mogoče... To je, zato bo jaz ful predavam doma. To sem jaz. Jaz ga morem, ne, in ponovno vzame vse z ust.
Še kakšno vprašanje? Spustila bi še kaj povedal?